dragi prijatelji, cenjeni žalujoči sorodniki, upokojenemu ljubljanskemu nadškofu dr. Antonu Stresu ter somašnikom se zahvaljujem za darovano mašo v spomin na žrtve revolucionarnega nasilja in državljanske vojne ter nagovor tu zbranim in širši javnosti. Zbiramo se iz leta v leto zato, da bi premišljevali o tem, kaj se nam je kot narodu zgodilo. Pokojni profesor Justin Stanovnik je v tem videl nekaj tako strašnega in tako pomembnega, da ni videl druge možnosti, kot o tem premišljevati. Vedno znova in vedno globlje se je treba poglobiti in očitno je, da razmislek o strahoti, ki jo prikriva divjina kočevskih gozdov, ne more privesti do definitivnih zaključkov, preko katerih ni več mogoče. Kdor res premišljuje, je vznemirjen. Poskusi zaključkov se izjalovijo, saj vedno vsaj en, zakaj, nima razumljivega za to. Usodno je zarezal ta poskus končne rešitve ideološke zmage v naš narod. Če kaj, bi morali biti zdaj enotni v razumevanju, da končnih izidov zgodovina ne pozna. Ihta v besedah, hujskaštvo v nagovorih, izključevanje v javnem življenju in spodkopavanje pravnega reda, stopnjuje se ostrina in bledi možnost umika. Ujeti smo v tekmi za globino brezna. Ko se nagon razdivja, ko se sovraštvo navija in ko spoštovanje pravnega reda postane izbirno glede na politične in ideološke cilje, takrat seme državljanske vojne usklije. Premišljevanje nas nagovarja, da bi bili boljši ljudje, da bi na tem svetem kraju našli enotnost v tem, da take morije ni mogoče razumeti in zato tudi ne opravičevati. Spominska slovesnost, ki jo pripravlja Nova slovenska zaveza, nas vabi k tihemu razmisleku. Posameznim nagovorom ne ploskamo, ampak besede, ki nas nagovorijo, nesemo s seboj in jih delimo znancem in prijateljem.